Ivo Brnčič, Moji konji. Zunaj je črna, trda zimska noč. Večni brezdomec veter se podi okoli vogalov in lomi gole veje dreves. Žice električne napeljave na strehi drhte pod njegovimi ledenimi prsti, kakor strune ogromnega glasbila in spremljajo njegovo divjo, žalostno pesem z zateglim, tožečim brnenjem. V gorkem zavetju konjskega hleva prisluškujem tem monotonim glasovom, ki obujajo v meni predstavo polarno mrzlih, neskončnih pustin, kjer se iskri sneg, ko srebrn prah z zvezda, ter se človeku od mraza krči srce, kjer je življenje prvobiten boj, kakor je bilo pred 100 000 leti, ter se človek in zvir še gledata iz oči v oči. S pol priprtimi očmi lagodno slonim na utepu slame, iztegnen kakor mrlič, in z blaženim izrazom dojenčka na obličju spi poleg mene tovariš. Z naslado vdihujem isti posebni, krepki hlevski vonj, v katerem se mešajo duh po amonjaku, po slami, senu in toplih izparinah živalskih teles. Ta vonj, ki me je v teh mesecih že tako dodobra prepojil, da ga ponavadi samega po sebi niti ne zaznavam več. Drami nocoj v meni prijetno občutje gorkote in domačnosti. V ravni perspektivi se izteza pred mano hodnik. Pred 1/4 ure sem ga pometel in zdaj ugotovim s primitivnim zadovoljstvom, da sem svoje delo dobro opravil. Zakaj ena slamnata bilka ne moti vzornega reda, ki mora biti zanj to noč porok. Obe svetilki, ki brlita visoko gori pod lesenim stropom, le medlo osvetljujeta obsežni prostor. Mokni odbleski se spreletavajo čez pokatranjenih les, debelih stebrov, ki z leve in desne omejujejo hodnik in na katerih vise na verigah prečni drogovi, ki ločijo drugo od drugega ležišča konj. Sveža slama, s katero so spodaj opleteni, se žolta kakor zlato blesti iz polmraka. Sredi hodnika sloni na stebru moje orodje, vile, metla in posebne vrste smetišnica z ogrebačo, s katerima pobiram odpadke izpod konj. Malo dalj časa ob zidu železna šajtrga, s katero jih odvažam v gnojno jamo na dvorišču. Veter se še ni naveličal razgrajati in se besno zaletava v duri, onstran sivih zaprašenih oken, ki se nad ležišči tišče stropa, slutim hladno, gosto temo, ki mi že sama misel nanjo poganja po hrbtu nevšečno mršavico. Zdaj se prikaže izza stebra črn rep,
in z tihim šumom švigne po zraku. Nekje se konj preteguje in izteza mišičasto nogo prav na hodnik. Brezdelen, komaj za pol zavesti, leno premišljujem o nekdanjem življenju, pred očmi spomina se mi vrste obrazi znancev in prijateljev, ki jih že tako dolgo nisem videl, s sanjavo, daljno lučjo, obsijani domači kraji, zeleni in gozdnati, po katerih sem hodil nekoč, dremotno in omamno. Kot cigaretni dim se mi pretakajo predstave po možganih. Samo ob misli nanjo, na dekle, se zgane v meni rahla, bolestna razburjenost. Kako neki bi si bil mogel, pomislim s tihim nasmeškom nad seboj, še pred nekaj meseci predstaviti samega sebe, takšnega, kakršen sem sedaj, varuha in pometača, hleva, v teh okornih, podkovanih škornjih, ležičega med temi 40 konji. Dolgo je trajalo, preden sem se navadil. Počutiti se med njimi prijetno in na varnem. Izza pisalne mize, ob kateri sem med samimi knjigami in kupi papirja preždel dneve in noči, sem bil nenadoma pahnjen med te nepoznane, muhaste živali, ki sem jih pred komaj kdaj videl od blizu. Domislim se prvih dni, ko smo ob njih skoraj cepali od utrujenosti in ko smo se jih še tako nezaslišano bali. Še vidim samega sebe, kako so se mi lasje ježili in me je pot oblival od groze, ko so me prvikrat posadili v sedlo in sem se po 2 ali 3 minutah obupne borbe za razjarjeno kobilo znašel na tleh ves razpraskan, potolčen in trdo preverjen, da sem za las ušel gotovi smrti. In da bi se dal rajši odreti na mih, kakor da bi se zgolj še enkrat, samkrat uspel na zlobno, divjo mrho, ki bi jo tistikrat menda mogel ubiti od jeze in sramu. Kolikokrat smo jih tiste čase vsi bledi pobrali na hodnik. Če je konj le malce živahneje dvignil nogo in kako ogorčeno smo dokazovali podčastniku, da bo kriv naše pogube, kadar nas je napodil nazaj v ležišče. Spet me je posilil smeh, ko se spomnim tovariša, ki je v panični prepadenosti skoraj zlezel v jasli, kadarkoli se vam je konj vznemiril, ter z dvignjenimi rokami in izbuljenimi očmi kričal: O! Vse dotlej, dokler mu ni zares uspelo živali tako temeljito prestrašiti, da ni bilo mogoče dognati, kdo se koga boji bolj. On, nje, njega ali narobe. Dremež je v topli poltemi hleva nalezljiv. Ko poslušam tovariševo globoko, mirno dihanje, se me na vsem lepem poloti strašna potreba, da bi zehal in zeval kakor kača in veke se mi jamejo sprijemati, kakor bi bile iz lepkega testa. Premišljujem, ali mi morda le ne bi kazalo majčkeno zadremati.
Skoraj se mi že posreči preveriti samega sebe, da dežurnega oficirja ne bo, če dosihmal še ni oglasil. Ali, kolikor so skromne hude, zdaj je na meni vrsta, da bedim in stražim. Pa tudi misel na teden dni zapora, ki je po ustaljeni lestvici globa ali za nikrno opravljanje hlebarske službe. Prihiti na pomoč moji volji, ki jo že tako hudo ima, da bi se vdala slabosti mesa. Vzdihujoč se torej poberem stav, ter se odpravim na običajni inšpekcijski pohod na hodnik. Kleca je v kolenih, štorkljam z dolgimi, težkimi koraki po trdo steptanem ilovnatem tlaku. Zadušeni žvenket ostrog udarja enakomeren tak mojemu maršu. Potihem si žvižgam poskočni refren ruske narodne, ki vzbuja v meni predstavo daljne ravnine, preko katere drve plemeniti drkači s plapolavajočimi grivami, kakor vihar. Tu in tam v sloči konj z graziozno kretnjo svoj vitki labodji vrat in me spremlja s tistimi velikimi in vlažnimi, nemimi in lepimi očmi. Krepka, obla, živalska telesa se leskečejo od čistoče. O pogledu na te napete zadnjice se spomnim. Stina Streuvelsa in na uvodni strani njegovega hlapca Jana. Ko sem ga bral, takrat še nisem vedel, da se utegne celo v takih rečeh, kakor je življenje konj, skrivati svojevrstna poezija. Preprosta in robata. Sicer vendarle poezija, kakršno razsipa priroda z polnimi prgišči tudi tam, kjer je po mehkuženi liriki in poklicni kabinetni esteti niti ne slutijo. Konji na splošno bore malo spet. Po večini kinkajo stoje, z sklonjeno glavo in z skrčeno nogo, redkeje se tudi uležejo. A to je za konja dokaj zoprn posel. Za kaj velik pa zadir in večno delo na nogah ustvarjen. Kakršen je, ne more leči tako zlahka, kakor pes, temveč mora poklekniti na prve noge ter se potlej vreči na tla. Nezgode so pri tem kaj pogoste in prenekateri mora človek prihiteti na pomoč ubogemu kljusetu, ki se mu je zatrgnila vrv okrog vratu. Ali se mu je zapletel prečni drog med noge. Ne verjamem, da te živali kaj prida spet, kakor to počnemo ljudje, ki nam je spanec istoveten s popolnim zamrtjem zavesti, ker bržčas v malone izključeni meri zgolj telesno počivajo, jih povsem poteši njihovo dremanje in niso tako zahtevni lenuhi, kakor človek, čigar možgani terjajo od njega ure in ure smrti podobnega odmora. Tako je konjski hlev čez noč vse prej, kakor pa hiša tišine in miru. Še malo pred polnočjo se živali umirijo in če je redarju sreča posebna mila, utegne našteti kvečjemu tretjino ležišč, katerim za nekaj časa ni potrebno njegovo orodje
in v katerih spe konje leže na boku ali pod trebuh podvitih nog ali pod docela iztegnjeni. Ali že čez 2-3 ure so skoraj vsi zaspanci spet na nogah. In potlej imajo vse do jutra neznansko veliko opraviti. Večji del noči se neutrudno prestopajo po ležišči. Potrpežljivo preiskujejo sleherno ped tal pod seboj. Pozorno nadzorujejo sosede, da bi se jim ne izmaknili ene same senene bilke, kar kajpada ne pomeni, da bi sebi kratili pravico streči lastnim poželenjem na rovaš svojega bližnjega. Se ližejo in čehljajo, drgnejo glave ob jasli in zadnjice ob stebre, ki se majejo pod težo njihovih teles. Glasno sopejo, votlo tleskajo za svojimi gibčnimi ustnami, vohajo za svojim občutljivim, večno nemirnimi nozdrvmi, vneto metlejo, kdo ve kaj med zobmi, prhajo in krehajo, bijejo s kopiti ob tla, ter za prav posebnim zadoščenjem med hrupnim oddihovanjem gromovito izpuščajo nespodobne glasove. Vsi ti dobro znani zvoki, ki se spajajo v enakomiren, pritajen hrup, učinkujejo na človeka nekam pomirjujoče in uspavajoče. A čeprav sem prebil v hlevu že lepo število noči in ga poznam ko lastni žep, četudi se moram vselej neusmijeno dajati z zaspanostjo, se med konji še nikoli nisem dolgočasil. Nobena njihova navada mi že zdavnaj ni več nova. In vendar spet in spet z zanimanjem opazujem te živali, med katerimi so zlasti mlajše, kajkrat neverjetno podobne živahnim, porednim otrokom. Sijoki rjavec Cezar na glasu, kakor izvrsten jezdni konj, ki bi ga vsi hoteli jezditi in ki zategal del po nedolžnem kriv žolčnih zgražb, ki se stalno krešejo med nami. Cezar se nocoj kratkočasi s tem, da liže vrv, s katero je privezan k jaslim. Z mravljinčno vztrajnostjo in zabavno zaverovanostjo ponavlja nemara že ure metodično in nenehno en in isti gib. Mlaska z jezikom in kima z glavo. Brezupno bi bilo modrovati, kakšen naj bi bil namen tega nenavadnega počestja. A Cezar, ki se mu je posvetil z navdušenjem, kakršno zmorejo med ljudmi edinole tako čiste duše, so pesniki, učenjaki in otroci. Skorajda sladostrastno drhti od vneme in njegove svetle oči pričarajo, da je z njim našel smisel svojega dostranskega obstoja, ter je trenutno srečen do tiste poslednje možnosti, ki jo konjska para sploh more učakati na zemlji. Malo dalje se ukvarja Kata, prav tako zbrano za svojim posebnim opravilom. Z gornjimi zobmi se opre ob rob betonskega korita, se z vsem telesom nagne nazaj, da od sebe da čuden, kolcanju podoben zvok, se spet primakne k jaslim, iztegne jezik, 5-krat zapored obliže korito in nato se vsa stvar
ponovi od kraja. Mnogokrat sem študiral to njeno ravnanje in nikdar je nisem zalotil, da bi bilo v čemerkoli spremenila njegov red in natanko določeni ritem, ki ga je za stanovitno vajo ustalila dotlej, da se enkrat samkrat ni uštera ter oblizala jasli večkrat ali manjkrat po 5-krat. A ta zabava, ki se ji pravi postrokovno goltati zrak, je žal silno razkričana in bajena moč škodljiva razvada konjskega rodu in tako moram kot uradna osebnost poseči vmes. Kata marš, se zaderem. Pa se ne morem ubraniti smeha, ko vidim ubogo kobilo, kako prepadeno se ozre, ter se potem vsa nesrečna in poklapana umakne v zadnji kot ležišča. Počasi stopam mimo konj. Zdaj pokličem tega ali onega po imenu. Skrbno jim pobiram izmečke izpod nog. Živali se prebujajo in dela imam na pretek. Pravkar sem iztresal zvrhano polno smetišnico, ko zapazim, da se stari belec, Aberdog, nekam sumljivo prestopa in dviga rep. Kolikor me neso noge, se zapodim k njemu in mu pomolim svoje orodje pod zadnjico. Sveže govno ni prav pod nos izpuhteva neblage dišave, a nič za to. Preprečiti, da bi se konj podelal na tla in ponečedil slavnom pod seboj, velja med nami za velik uspeh. In tako tudi sedajle z zmagoslavnim zadoščenjem odnesem svoj plen v samokolnico. Mali, debelušni Žan se obrača za mano, kakor da nečesa pričakuje od mene. Kaj pa? Saj te poznam, ti pretkani razvajenec. Žan je slaven po svojem mačjem nagnjenju do ljubkovanja in do brikanja, kadarkoli zaide človek v njegovo ležišče. Se pritisne obenj in mu čez ramo položi glavo na prsi. Eden med izlivi nežnosti, ki delujejo pri teh velikih živalih skoraj ganljivo smešno. Potrepljam ga po močnem, napetem vratu in Žan se ves napihne od zadovoljnosti. Žalostno gleda za mano, ko odidem od njega. Se ve, saj ne more razumeti, da se vso noč ne utegne muditi samo z njim. Tamle, postavim, čaka tudi mali John, ljubljenec vsega eskadrona. John je dovršeno oblikovan, varan je črn mlad konjiček, blagega in zaupljivega značaja. Posebna prikupna je njegova drobcena, trobarvna glava z velikimi temnimi očmi, s štirikotno belo liso sredi čela in nežno rožnatim smrčkom, z mehko, puhasto dlako poraslim in tako čistim, da se človek ne umore upreti skušnjavi, da bi ga ne bi stisnil k sebi in ga pobožal. Ko sem opravil z Johnom, ki sprejme moje trepljanje z mirno samoumevnostjo bitja, ki se zaveda svoje moči nad ljudmi, moram kakopak spregovoriti nekaj besedi tudi z Zečkom. Beli Zečko je veteran iz svetovne vojne in je bil edini v vsej kasarni priča slavnih solunskih dni. Zdaj,
ko ga rede samo še iz pietete, le malo kdaj zapusti hlev. In kakor vsi upokojeni junaki v brezdelju, nenehno uživa sadove svoje zaslužne preteklosti. Svoje dni je moral biti izredno iskra žival. Zakaj še sedaj, v tej častitljivi dobi, mu zagori kri, kadar začuti jezdeca na sebi? Sicer pa je zelo prijazen starček. Po svojem svetovnem nazoru zmeren epikurejec, ki se trudi čim lepše preživeti dni, kolikor mu jih je še namenila usoda. Po noči skoraj zmeraj leži, moli vse 4 daleč od sebe in od site zadovoljnosti na ves glas vzdihuje. Ko ga pobaram po njegovem zdravju in razpoloženju in ko mi pove, da se v vsakem pogledu kar najbolje počuti, krenem k Zlatku, ki je znameniti izvedenec v vsakovrstnih umetnijah. Tovariš Brana, njegov jezdec, majhen fant z južnjaškim obrazom in cigansko prošnjo, ne zamudi nobene priložnosti, da bi mu ne prinesel kruha ter se z njim poigral. Na povelje, hop, se Zlatko ročno postavi na zadnje noge, na klic "Poklekni", se prav tako upogljivo vrže na kolena. Potem ga Brana odveže in Zlatko mu kot pokoren kužek sledi na hodnik. In ko se Brana ustavi, obstoji za njim tudi Zlatko. Brana se prestopi, Zlatko preudarno kima z glavo in mu je vedno v isti razdalji za petami. Brana v tek, Zlatko v lahnem galopu za njim. Tudi njega potrepljam po vratu. Izraz simpatije, ki bi se na človeškem licu zalegel že za prav izdano zaušnico. Ter se napotim k Bučku, ki me je že za nič kolikokrat pohodil, ki mi je še včeraj skoraj potrl kosti, ko se je kdo ve česa prestrašil in me stisnil k jaslim. Bučko je še čisto mlad kmečki konj, rekrut in popoln analfabet, a naj si ne zna spodobno niti voziti in se mu uježi še sanjane, saj celo hodi, ko potoglav Bacek je po svoje pridnosti, vendar naravnost čudežen primer svoje pasme. Med temi živalmi se mi je vnovič potrdilo spoznanje, da življenje vselej vrača človeku tisto, kar mu je sam dal. Dobroto za dobroto, zlobo za zlobo, sovraštvo za sovraštvo, zvestobo za zvestobo. In konj, ta čudoviti lepotec, služi človeku za strastno vnemo in mu daje pogostoma več, kakor sam zahteva od njega. Po svoje razumnosti se res ne more meriti z psom, ki mu je Aksel Munte posvetil toliko toplih besed. Celo njegove plahosti, ki se kaj rada sprevrže v pravo pravcato strahopetnost, je kriva predvsem njegova skopa inteligenca. Ali konj, če ni od neprenapornega garanja docela ubit, je zato izredno rahločutno in čustveno bitje, entuzijast in sangvinik, ki ga je samo dekadentni Weininger
vrste mogel označiti za melankolika in ki ni mogel zatajiti svoje ljubezni do njega, človek s tako silnim smislom za življenjsko polnoto, kakršen je bil Tolstoj. V tem plemenitev, živčnem dirkaču, ki ni nikoli malenkosten in mu je tuja suženjska podložnost, plameni častihlepen, športen, viteški nagon, ki mu daje neko izjemno razumevanje za zmagovito sproščenost vseh zmožnosti in sil in celo za samo spozabo, ki je včasih odkupnina za zmago. Lastnosti, za voljo katerih morajo ostati hladni do njega edino slabi ali pa topi ljudje. Kolikokrat sem za radostjo opazoval, kako so v iskri živali pod menoj v trenutku zadrhteli vsi živci, ko je po dolgočasni poti skozi mesto zagledala prvo drevo in se je pred njo odprla zelena, široka poljana, kako je jele razburjeno sopsti, striči z ušesi, ter me z nestrpnim trzanjem uzde spominjati, naj vendar že dovolim zdrveti čez drn in strn. Kolikokrat sem občudoval konje, kako zelo so zmožni podivjati v tekmovalni obsedenosti, kadar so v gruči. Čutiti, kako se zgolj na rahel pritisk tvoje noge napne kakor lok mišičasto, gibčno telo pod teboj. Kako konj stoka in hrza od napora, da bi premagal vse daljave in zapreke, ter do skrajne meje stopnjeval svojo hitrost, nad katero se sam očitno navdušuje in naslaja. V dneh, ko se me te ponosne, svobodoljubne živali voljno in zanesljivo nosile čez ravnine in strmine, ko sem se v zasneženem, pravlično tihem gozdu ali na odprtem, v soncu žarečem polju predajal ritmu divjega tira in rezki nežnosti vetra, ki mi je bil v obraz. Takrat se mi je odkrila nova pokrajina naravne, nepotvorjene, prvobitne življenjske lepote, katere podoba bo ostala v meni sveža in čista, kakor spomin na gore, gozdove, reke, zarje in oblake in vsa doživetja svobode, zdravja in moči, ki mi jih je dala priroda.